Evropskim kmetom se lahko zahvalimo, da imamo zdravo hrano, hrano dostopno po cenah, ki jo ljudje kupijo poprečni evropejci in da imamo tudi najbolj trajnostno kmetijstvo. Kmetje so vedno podporniki Evropske unije, vendar danes, ko čakajo na nos teh vlog za subvencije za letošnje leto, strahom gledajo na to, kaj jim pripravljamo tu v Evropskem parlamentu. In pa predvsem na predlog Evropske komisije. Zato so mnogi evropski kmetje na cestah, nizozemski, pa tudi slovenski, ki enostavno ne razumejo, zakaj bi bilo potrebno prepovedati rabo pesticidov na skoraj polovica kmetijskih površin, ki jih nam primankuje, kje so tista nova semena, ki bodo bolj odporna na bolezni, na škodljivce, kje so nove metode preciznega kmetijstva, s čimer bi lahko rešili problem. Kmetom je treba pomagati, ne pa nalagati nove ovire, kajti na nasprotnem primeru bo Evropa lačna, kot je bila po drugi svetovni vojni.